Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Slovenija se je znašla v eni največjih kriz po osamosvojitvi. Z juga prodira proti nam na 10 000 migrantov, z severa pa nam je Avstrija začela vračati na stotine migrantov, za katere so ugotovili, da za njih niso sprejemljivi. Prav luči te največje krize pa vlada Mira Cerarja izvaja eno najbolj brutalnih kadrovskih politik. Že lansko leto so z vrha slabe banke dobesedno izgnali tujce, ki so se uprli mafijskim pritiskom slovenskega podzemlja, pa na vse zadnje tudi vlade same. Vse v stilu, tujega nočemo, svojega ne damo. V letošnjem letu pa je prav ta ista vlada na vrh Nove Ljubljanske banke postavila bankirje, ki so se svojega posla učili v nekdanji Jugoslaviji. Neposredno pa so odgovorni tudi za številne bančne krize. Državljani so zato upravičeni obupani. Marsikdo ne verjame več v to državo. Z nami je predsednik največje opozicijske stranke, gospod Janez Janša. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Gospod Janša, je sploh še kakšno upanje za to državo, ki ste jo tudi vi postavljali na noge? No, upanje zagotovo obstaja. Ne? Čeprav tem grožnjem, ki ste jih prej navedli, je treba dodati še to, da se dogaja tudi obraten migracijski val. To je v zadnjih letih 12 do 15 tisoč mladih, ki zapuščajo Slovenijo letno. In s tem v bistvu nek razvojni potencial, človeški kapital odhaja z države. Ravno takrat, ko bi moral ali pa ko bi lahko, če bi za to imel pogoje, prispeval k tem, da pač si skupaj ustvarjamo boljšo prihodnost, oni sami pa boljše pogoje za življenje. No in če k temu dodamo še to, kar se zadnje dni odpira, ko država nesramno skubi domače dnevne migrante, se pravi nekaj 10 000 ljudi, ki doma niso našli dela, pa zdaj delajo v Avstriji, pa zdaj dobivajo položnice za 10 ali pa 15 ali celo več 1000 evrov doplačil k dajatvam. Glejte, če to vse skupaj seštejemo, potem je stvar še bolj dramatična. Ne? Prišli smo v neko obdobje, ko domači človek pomeni bistveno manj kot tujec. In ko je vsak, ki se temu zoperstavi, razglašen ali pa proglašen za fašista. Tako da dejansko smo na neki dramatični točki, kljub temu pa mislim, da ima slovenski narod dovolj odpornosti, da bo tudi to premagal. Kdo pravzaprav v tem trenutku vlada Sloveniji? De, če bi to skušal opisati z dvema besedama, potem, kako rekli, rdeča mafija, ne, se pravi, neke strukture, ki vladajo z oblastjo, ki jo imajo danes na 50 let podlage iz bivšega režima in ki se ne ustavljajo pred ničemer. Ne. Ki sicer zmeram na površje potisnejo neke lutke, razne liste in stranke Zorana Jankovića, Mira Cerarja, Zares in podobno, ampak ozadju je pa omrežje, ki vleče ključne niti, ki obladuje vedno vsaj eno ali pa dve koalicijski stranki in lahko s tem drži v rokah usodo. Izvršilne oblasti je lahko vedno zamenja za propagando, ki je izjemno močna, pa ta dejstva za veliko ljudi uspešno prekriva, ne, vendar vse manj. Zdaj, če bi skušali to bolj plastično opisati, mislim, da bi lahko rekli, da če Slovenija danes ne bi bila v Evropski zvezi in v NATO bi bila situacija zelo podobna kot je v Rusiji, kjer so tudi v položaju, ko niso razgradili dediščine nekdanjega totalitarnega režima in je ta dediščina vse bolj močna in ko lik Stalina figurira ponovno tako kot pri nas lik Josipa Broza Tita in ko se skuša na vsak način zagotoviti oblast, ne, pa tudi, če gre za zaničevanje in izgon domačih ljudi in uvoz tujcev, ki potem postane državljani in volivci. Zdaj trenutno se dogaja ta koncept. Vsaj formalno vlada predsednik Miro Cerar. In kakorkoli, on je tisti, ki je odgovoren tudi za kadre, ki so danes v Novi Ljubljanski banki za izgon tujcev iz slabe banke in tako naprej. Ampak bolj kot to me zanima, glede na kadre, ki jih je postavil, kdaj lahko pričakujemo novo dokapitalizacijo slovenskih bank? No, gospod Miro Cerar vlada toliko, kot je Milan Kučan upokojen. Ne?
tukaj je, rekel, velika, rekel, prema sorazmernost ali pa obratna sorazmernost, kakor hočete stvari videti. Kar se tiče slovenskih bank, je to ključno napajališče moči tega hibrida, ne? Zdaj, te čudne mešanice starih privilegijev, izvora moči odprej, novih privilegijev, novih omrežij in recimo kombinacije z demokratičnimi inštrumenti. In še vedno drži tista moja teza, ki sem izrekel že večkrat, že zdavnej prvič, da bo prej padla vlada, preden bo Nova Ljubljanska banka dejansko postala normalna banka v privatnih rokah z odgovornimi lastniki, ki ne bodo vsakih nekaj 10 let ali pa zdaj celo na krajši čas breme slabih kreditov preložili na slovenske davkoplačevalce. Podobno velja za Telekom, ne, tudi prej pade vlada, preden se Telekom proda, tako da zadeve so tukaj zdaj po vseh teh ponavljanih in po nesrečenih epizodah in potem, ko so bili že mnogi zaradi teh poskusov, da stvari normaliziramo v streljenih zasede, več ali manj transparentne, jih niti ne skrivajo več. Ta zadnji val, ko so v organe Nove Ljubljanske banke poslali kadre, ki so tam že izpred Kavčičevih časov, ne? Ljudi, ki so bili nekoč, ne, državni tožilci v represiji, potem so postali v totalitarnem režimu, potem so postali bankiri, potapljali podružnice Nove Ljubljanske banke po Balkanu, jih zadolževali. Zdaj, ti ljudje neposredno, prej so z ozadja, zdaj pa neposredno vodijo to banko. Zdaj, če se slehenemu slovenskem davkoplačevalcu o teh očitnih dejstvih ne bodo odprle oči, potem bo v nekaj letih še tretjič saniral zavoženo Novo Ljubljansko banko, kjer ime Nova Ljubljanska banka deluje kot velik anahronizem. Ne. Zdaj bi se moralo to ime glasiti že stara Ljubljanska banka. Prav v zadnjih dneh je po medijih izbruhnila še ena afera, da je trenutno najbolj ogrožena banka Delavska hranilnica. Se moramo državljani bati za svoje prihranke, pa naj jih imamo na Novi Ljubljanski banki ali pa v Delavski hranilnici ali pa v katerikoli drugi banki? No, potem, kar je bilo v zadnjih dneh objavljeno, vidimo, da je tako imenovana Delavska hranilnica neka točka ali pa neka institucija, kjer ta hibrid, ne, ta nenormalnost, ta sprega med recimo bankirjem in sindikalistom, ne, pride neposredno do izraza. Ne. To je neka banka, kjer so v nadzornih in upravljavskih organih kar sindikalisti sami, ne, kjer je ta nasprotje, kontradikcije, kjer je to, logično protislovje, ne, dobesedno združeno na enem mestu in v bistvu gre za podobno institucijo, kot je bila recimo Faktor banka, gre za žepno banko nekega establishmenta, ki se prodaja za levico, dejansko pa predstavlja neko, izrojeno elito tudi v materialnem smislu, predvsem v materialnem smislu v državi. In to, glede na to, kako se je breme teh žepnih tajkunskih bank 2 leti nazaj preložilo na slovenske davkoplačevalce, mislim, da bi morali biti zdaj vsi zelo zaskrbljeni, da se bo to zgodilo tudi za to tako imenovano delovsko hranilnico. Ko opazujemo delo predsednika vlade, se pojavlja nek velik paradoks. Na eni strani izjemna odločnost, ko brani te svoje kadrovske poteze po gospodarstvu, pa na vse zadnje tudi, ko brani korupcijske afere svojih ministrov, mogoče da izpostavim samo ministra Mramorja, na drugi strani pa velika neodločnost, ko gre za reševanje migrantske krize. Če najprej to, zakaj je tako odločen, zakaj tako brani kadrovske poteze, ki so evidentno sporne, ki evidentno ne vodijo k rešitvam, ampak situacijo samo še poslabšujejo? No, jaz mislim, da gospod Cerar niti nima izbire. Ne? On je zmagal na nepoštenih volitvah, zmago so mu omogočili drugi. Tisti, ki
ne, so uspeli v nekaj mesecih ne toliko oblikovati njegovo listo ali pa stranko, ne, ki tukaj tudi sam sodeloval, ampak ki so uspeli slovenski politični prostor tako izkriviti ali pa zakriviti, da je Slovenska demokratska stranka bila v času, tik potem, ko je že zmagala na evropskih volitvah in to z veliko razliko, obglavljena, mene so poslali v zapor na podlagi absurdne krivične sodbe, ki je bila kasneje seveda razveljavljena. In zmagati v takšnih razmerah, ko vlada tudi strah, ko so naše kandidate, ljudje na terenu spraševali, če se ne bojijo kandidirati, da oni itak ne bodo šli voliti, ker če so vašega predsednika zaprli, kaj lahko naredijo šele z mano, ne? Mislim, to so spraševali navadni volivci, ne bila volilna udeležba, rekel polovična. Glede na možnosti, gospod Cerar je zmagal v takšnih, rekel, nelegitimnih, nenormalnih razmerah, na nepoštenih volitvah. In tudi, če je mogoče kasneje kakšen teden pomislil, da pa zdaj on vseeno vlada in da lahko dela kot sam hoče, so ga hitro postavili na realna tla. Mislim pa, da teh skušnjav niti ni imel, ne, in da je tu ta zadeva koordinirana od samega začetka. Sej, če pogledamo, kako je on aktivno sodeloval v tako imenovanih ljudskih vstajah leta 2012, ko so rušili našo vlado, ko je branil nasilje pravzaprav in ga opravičeval. Zdaj pa mirne proteste, ker niti ni nobenega govora, razglaša za nekaj zavržnega, za nekaj malo ne protiustavnega, hujskaškega. Ne, potem vidimo, da tukaj ni šlo za pomoto, ne, ampak da gre za neko strukturo osebnosti, ki bi od samega začetka igrala neko igro, faustovsko igro, ki se lahko samo nesrečno konča. Ne. Z njim se bo zgodilo isto, kot se je zgodilo z ostalimi političnimi muhami in odnevnicami, ki so jih postavili na vrh, jim dali občutek, da navidezno vladajo, potem pa so se jih odkrižali. Se je slovensko politično pokopališče polno takšnih tragikomičnih, da nam rekel, nesrečnih figur. Tako da ta navidezna zgubljenost vlade ni tako, v bistvu ni zgubljenost, ne. Zadaj nek načrt. Ne. Ta načrt je zelo preprost obladovati finančne, medijske in represivne vzvode oblasti. Zato, ker se to ne da tako več skrivati, kot se je včasih dalo in ker so nekatere stvari potem, ko jih večkrat ponoviš, toliko bolj očitne. Ne. Trik za krajo denarja iz bank ali pa trik z novimi obrazi, recimo, ne. Če navedem dva najbolj očitna, ko to postane velikemu številu ljudi prepoznavno. Potem se uporabijo neki klasični prijemi za ohranitev oblasti, to pa je zdaj volitve demokracije, to je na koncu matematika, ne, to so volilni glasovi. S tem, ko na leto 12 do 15 tisoč ljudi izženejo z države, v bistvu oslabijo to nacionalno politično substanco za mandat in pol, če gledamo na število glasov, ne. Hkrati pogovorijo o tem, recimo Vodničar Mladin je pisal, da je treba integrirati 50 tisoč novih državljanov. Zdaj poslanec Združene levice je govoril o tem, da jih je treba integrirati 200 tisoč. Se pravi, število nekih ozaveščenih slovenskih državljanov, ki vsaj približno vedo, ne, za kaj se gre, se jih žene z tem, ko se jim ne zagotovi pogoje za delo, življenje, ustvarjanje družine doma, namesto njih pa se kao integrira, ne, nove državljane, ki pojma nimajo o tem, kakšne so razmere v Sloveniji in ki bodo vedno glasovali za tistega, ki bo bolj navijal za večje socialne transfere in za večje prelivanje denarja iz žepov tistih, ki novo vrednost ustvarjajo, v žepe tistih, ki so več ali manj paraziti. No, če smo iskreni, to, kar pravite, to so verjetno pogledi bolj kot ne te ekstremne, skrajne levice. Problem vlade, problem Mira Cerarja, se mi zdi, da tudi glede migrantov pravzaprav nima nobenih odgovorov. To, kar podaja javnosti, češ, da imajo vse pod kontrolo, se zdi bolj kot ne laž. Samo naj spomnim bizarno zgodbo z žičnato ograjo. Na začetku je deloval kot največji humanist, da pač ne bomo postavljali ograje tako kot Orban,
Takoj naslednji moment je že govoril potem o tih tehničnih ovirah, na koncu se pa je izkazalo, da gre za navadno žičnato ograjo. Zakaj mislite, da mora Miro Cerar te laži prodajati javnosti, češ vse imam pod kontrolo? Pa zakaj v bistvu res ne sprejme nekih konkretnih odločitev? Jaz vseeno mislim, da to govorenje o tem, da imajo vse pod kontrolo, da ni zgolj strte zvito. Ne? Zdaj, tudi novinari, ki to frazo neto ponavljajo, vedo, no, da ta hibrid, ta hobotnica obvladuje pravosodje, obvladuje represijo, tajne službe, obvladuje finančne tokove, obvladuje vse množične medije v Sloveniji, ne, množične nacionalne medije v Sloveniji, torej neke stvari vseeno imajo pod kontrolo. Ne. To, da pa, in to jim seveda omogoča, da delajo to, kar ste prej navedli. Ne. Da danes govorijo o Orbanu kot o, ne vem, malo da ne diktatorju, zato ker je postal ograjo. Čez tri tedne pa sprejmejo žico od Orbana in sami postavljajo ograjo. Ne. Recimo, če bi si takšno kontradiktornost privoščila v Sloveniji neka vlada, ki ni požegnana od tega, od te hobotnice, potem bi jo bilo konec, ne, ker bi mediji to razgalili, tukaj pa pač mediji to zakrivajo. Ampak, kar se obvladovanja tega tiče, če govorimo o graji, to je bila poteza, ki je celo nekdo PR-ovsko svetoval, če što je treba narediti za to, da bo življenje tvojega režima še malo podaljšano, sicer se bo vse skupaj sesulo vase, samo vase, ampak osnovni koncept pa s tem ne pade, ne, sej ograjeni noben ga zaustavlja, ne, zaradi te ograje, ki je povzročila, ker so je po neumnosti postavili tudi tam ob deroči kolpi, čez kolpo po zimi ne bo šel nihče, ne, niso je pa postavili tam, kjer in nobene reke ob meji, recimo. No, zaradi te ograje noben ilegalni migrant manj ni prišel v Slovenijo ali pa čez Slovenijo. Ne? Ker od takrat, ko so postavili ograjo, so organizirali tudi brezplačen prevoz od južne do severne meje. Čez Slovenijo smo vozili 100 000 ljudi, ki niso izpolnjevali nobenih pogojev za to, da preidejo šengensko mejo. Šengensko mejo padla v Grčiji in v Sloveniji. Najbolj problematično od te nam zdaj severne države, predvsem Avstrije, vračajo in jih ta slovenska vlada želi nastaniti po dijaških domovih in ne vem še kje. Glavni problem pa, če zdaj govorimo z vidika resnične solidarnosti, je pa v tem, da zdaj recimo tam na grško-makedonski meji, na mejnem prehodu Idomeni, v blatu dneve preživlja tudi na tisoče žensk in otrok, ne, dejanskih žrtev vojne, ki si zaslužijo status begunca, pa se jim ne da pomagati, ne, ker so se te kapacitete po Evropi, tudi slovensko pomočjo, zapolnile z ilegalnimi ekonomskimi migranti. Ne. Toliko solidarnosti, zaradi te lažne solidarnosti, zaradi zavestnega kršenja šengenskega zakonika, so azilne kapacitete v Evropi napolnjene čez rob. Vsaj 500-600 tisoč ilegalnih migrantov je zasedlo mesta, ki bi pripadala ženskam in otrokom, ki dejansko bežijo pred smrtjo in uničenjem. Pa teh zdaj ne moramo sprejeti zaradi tega, ker se je tako ravnalo, ne? Ker se ni spoštovala niti slovenska, niti evropska zakonodaja. Ni bila Slovenija edina, ki je to počela. Ampak samo Grčija in Slovenija varujeta zunanjo šengensko mejo in ti dve državi bosta čez nekaj časa, ko se bo prah razkadil, jasno razpoznavni na evropskem političnem zemljevidu kot žal, ne, dva velika krivca za situacijo, ki jo bo Evropo še dolgo časa sanirala. Kako bi se morala slovenska vlada že lani odzvati na ta migrantski problem, ob dejstvu, da po eni strani vidimo to humanitarno krizo, torej gre za neko sočutje, ki bi ga morali biti deležni tudi ti migranti, na drugi strani pa vprašanje varnosti. Sočutje je bilo zelo malo, no, v teh
kršitvah šengenskega zakonika in dublinskega sporazuma. Pri teh največjih zagovornikih teh kršitev, recimo strani ekstremne levice, doma ne boste najdeli nobenega begunca, nobenega migranta. Ne. Jaz bi tem ljudem verjel šele takrat, ko bi svoje hiše, ki so glavne velike, nekatere vile, ne, napolnili z tistimi, ki jim je treba pomagati. Sicer pa bi morala slovenska vlada, in to smo svetovali pravočasno, takrat, ko je bilo jasno, da ne bo nekega enoznačnega evropskega odgovora na to vprašanje, in ko je Madžarska napovedala zaporo meje, oziroma striktno spoštovanje Schengena, najaviti natančno isto stvar. Ne. Mađarska je 3 tedne vnaprej napovedala, da bo striktno spoštovala šengenski zakonik, in slovenska vlada je mogla isti dan reči, tudi slovenska vlada, ki je zunanja, ki varuje zunanje šengensko mejo v dolžini 640 km, bo striktno spoštovala šengenski zakonik. Ne. Tisti dan, ko bo to začela delati mađarska vlada, bo to začela delati tudi slovenska vlada. Ne, če bi to slovenska vlada pravočasno najavila in se tudi pripravila na eventualne posledice, večina tega migrantskega vala, ki je potem pljusknil od Mađarske preko Hrvaške čez Slovenijo, do nas ne bi prišel, ne, ker bi ta najava sprožila domino efekt. Pritisk na Grčijo bi se povečal pravočasno in mnogim tragedijam bi se izognili. Ne. Hkrati bi pa v tem trenutku danes, tako Evropa kot Slovenija, imeli dovolj prostih kapacitet za humanitarno pomoč tistim, ki so je tukaj najbolj potrebni. Ne. Zdaj pa ni ne enega, ne drugega. Prav vi ste bili tisti, ki ste javno izpostavili, da niti enega migranta ne smemo obdržati v Sloveniji. Zakaj? No, noben ilegalni migrant ne izpolnjuje pogojev po naši in po evropski zakonodaji, po šengenskem zakoniku, da ostane v kakšni od teh držav, oziroma ne izpolnjuje pogojev, da vstopi v to državo. Ne. Vi lahko danes, še vedno, ker se zakonodaja ni spremenila, če šengensko mejo vstopite, če ste državljan ene od držav šengenskega območja, ki ima veljavno potno listino, ali če ste državljan druge članice Evropske unije ali tretje države, ki ima sporazum z Evropsko unijo za prost prehod, ne, za vize prost prehod, to je ena kategorija. Druga kategorija so tisti, ki so državljani tretjih držav, ki jih teh sporazumov nima in rabijo vizo in so si jo pridobili. Ne. Tretja omena možnost pa je, če ob vstopu v varno državo zaproste za azil. Zdaj v Slovenijo ni možno priti iz nevarne države po kopnem. Vse okrog Slovenija so varne države po mednarodnih predpisih. Torej, teoretično bi lahko za azil v Sloveniji, če bi spoštovali vse predpise, zaprosil samo nekdo na letališču. Ne? Ker letališča so zunanje tretirana kot pač zunanja šengenska meja oziroma zunanja meja Evropske unije. To je to. Se pravi, spoštovanje predpisov, ne, pomeni, se ve, kaj pomeni. Ne. To ni neka scholastika, ker bi se lahko prepirali, ali je stvar bela, ali je siva, ali je napol črna. Ve se, kaj to je. Ne. In ve se, da se to ne spoštuje. Ne. In da bo slej ko prej za to nekdo odgovarjal, ker so posledice dramatične. Eno so predpisi, drugi je pa prav ta humanitarna kriza, ki se trenutno dogaja na grško-makedonski meji. Kako bi vi konkretno pomagali tem prebežnikom, tem beguncem, migrantom, ki se trenutno nahajajo na tej meji? Kot sem dejal že prej, ne, če bi se, ko gre za Slovenijo, ne, domača in evropska, ko gre za druge države, pač mednarodna in evropska pravila spoštovala ves čas in bi se delala triaže in bi se dejansko ves ta čas, recimo humanitarne katastrofe v Siriji, dejansko sprejemalo samo tiste begunce iz Sirije, ki dejansko bežijo pred uničenjem, se pravi predvsem najbolj ranljive skupine, ženske in otroke, bolne. Potem bi bilo danes v Evropi dovolj kapacitet, da tudi tem pomagamo, ki danes čakajo v Makedoniji pa v grških begunskih taboriščih, ker se je pa to vse napolnilo in ker so
te kapacitete večinoma v Evropi zapolnjene za skupino mladih, za boj sposobnih moških, ne, ki bi morali biti nekje druge, ne pa ne po vazilnih domovih, po Nemčiji, Skandinaviji, Avstriji in tako naprej, se danes žal tem nesrečnikom ne da pomagati. Ne. In v teh dneh se bodo ne, praktična ravnanja na mejah še bolj zaostrovala. In mnogo ljudi, ne, zdaj, žal mi je, da moramo uporabiti drastične besede, ampak mnogo ljudi bo v prihodnjih dneh in tednih zaradi te lažne solidarnosti, ne, za katerimi se je zgolj skrivala želja levice po novih volivcih, po novih migrantih, kasneje državljanih in volivcih, zaradi te lažne solidarnosti, zaradi te politične kalkulacije, zaradi te, če hočete, politične sebičnosti, se mnogim zdaj ne da pomagati, ker so kapacitete polne. In bo veliko ljudi zaradi tega umrlo in jaz upam, da bodo tisti, ki so to povzročili, enkrat odgovarjali. Bolj kot dialog z državljani vlada bije vojno s vsemi, ki se ne strinjajo s tem, kar vlada dela. Cerar tako dobesedno zmerja državljane z nestrpneži, opozicijo pa, da je hujskaška. Res hujskate državljane zoper vlado oziroma zoper migrante? Zdaj, hujskaški je bil gospod Cerar leta decembra 2012, ne, ko je opravičeval nasilje. Ne. Takrat je bilo v nekaj dneh te tako imenovane ljudske vstaje ranjenih skoraj 100 policistov. Jaz sem jih enkrat sprejel. Slišal sem neverjetne zgodbe, ne. Kako so se zakrinkani, zamaskirani protestniki, ki smo jih pred kratkim videli tudi na Kotnikovi, iznašali nad njimi, pa jih ni nihče obsodil, peščica jih je bilo potem, mislim, da sojeno zaradi neke prekrške. Gospod Cerar pa je njihovo ravnanje branil. Ne. Recimo shod v Šenčurju, ne, ker ni bilo nobenega govora, nobenega hujskanja, ljudje so pač prišli tja in so protestirali proti temu, da bi bil migrantski center pač sred njihovega okolja, pa je on označil za ne vem, hujskaško zbiranje, ne, čeprav je šlo za izražanje temeljne ustavne pravice, ki jo Sloveniji garantira ustava. No, in zanimivo, gospod Cerar je obmolknil, ne, ko je na Metelkovi paradirala skupina ljudi v črnih oblekah z zakrinkanimi obrazi, z koli za pretepanje, z noži, boksari in z drugimi sredstvi za izvajanje nasilja, in ker je samo policijski kordon preprečil nasilje. Ne. Ob tej manifestaciji pripravljenosti na nasilje, na uporabo nasilja, pa je gospod Cerar ostal nem, kajti med množico teh, ne, ki so protestirali skupaj z temi rekolejmi fašisti z zakrinkanimi obrazi, je bil tudi njegov politični mentor in jasno je, da ga ni mogel obsoditi. Ko so ravno pri teh protestih na Kotnikovi, kako lahko odreagirajo državljani ob soočenju s temi levičarskimi ekstremisti, ki hodijo na shode zamaskirani in oboroženi, njim ob boku pa leva politična elita z Milanom Kučanom na čelu? Zdaj, takšne situacije so nevarne. Ne? Zato smo tudi mi svetovali ljudem, ki so v teh krajih, kjer so pač, ne, kjer je vlada najavila te migrantske centre, naj naredijo vse, da se izognejo provokacijam. Ne. Zdaj, na nekem shodu, ki ni organiziran, ker ni redarjev, ker ni ozvočenja, ker lahko ljudi informiraš, je pa ne, zelo težko se temu izogniti. Ne. Tako da v prihodnje bi zdaj, to je tudi apel na upravne enote, na policijo, ne nazadnje, bi morala policija dovolj zborovanja, ne, v Šenčurju oblasti zborovanja niso dovolile, ker menda ni bilo soglasje lastnikov, ampak v interesu vseh je, da ko prijede takšnih zborovanj, da je to organizirano, da je nek organizator, ki je odgovoren, da je redarska služba, da je ozvočenja, preko katerega se da pomiriti situacijo. Ne, sicer bo slejko prej nek policijski funkcionar naredil napako, nepravilno ali pa prepozno reagiral in bo prišlo do manifestacije nasilja s strani skrajnih levičarjev. Ne, en od prejšnjih sobot bi se to že zgodilo na Kotniku in je verjetno zgolj slučaj pa neka trezna presoja, ne, nekega policijskega funkcionarja to preprečila. SDS je v zadnjih dneh predlagala v zvezi z nastanitvami migrantov tudi referendum. Se vam zdi to prava rešitev ali je to bolj politična provokacija levice?
Zdaj, predvsem ta poteza ne bi bila potrebna, če bi imeli mi neko vlado, ki bi se bila sposobna dogovarjati, ki bi bila suverena, če hočete, ne, ker ne bi ljudje iz ozadja uravnavali vsak njen drugi korak ali pa celo več in bi se dalo trezno analizirati situacijo in sprejeti ukrepe brez referenduma. Ne. Končno celo Avstrija, ne, kjer je večinska stranka socialistična, je omejila. Je omejila število prosilcev za azil. Je določila kvoto. Natančno to, kar mi predlagamo za referendum. Mi smo najprej predlagali zakonske rešitve, ki so bile zavrnjene. Skušali smo popravljati tudi vladni zakon, ki je bil pred kratkim sprejet, ker je vlada odstopila od svojih prvotnih načrtov, da končno začne spoštovati šengenski zakonik. Ne, zdaj tega v zakonu ni. Dalo bi se to drugače urediti, ampak ko so vsi ti napori odpadli, smo predlagali posvetovalni referendum. Se pravi, ljudstvo naj. Vlada mora, oziroma pametna oblast bi omogočila ljudstvo, da pove, ne, kaj ljudstvo misli o tem za slovensko prihodnost, bom rekel, precej pomembnem, da ne rečem, v sodnem vprašanju. Ne. Res pa je, da naša zakonodaja ne dopušča druge možnosti kot posvetovalni referendum. Ne. Je podobna zgodba tudi zgodba z nacionalno gardo, ki so jo nekateri pripisali kot vašo vojsko? No, mogoče še stave glede teh omejitev, ne, prosilcev za azil. Pri nas je bilo slišati, da je predlog nedodelan, da je to v nasprotju z evropsko zakonodajo. Ne. Slovenski mediji so objavljali te trditve brez neke kritične presoje še nekaj dni potem, ko je pravna služba Sveta Evropske unije zelo jasno povedala, da to ni proti mednarodnim pogodbam in mednarodnim pravilom. Ne. Presojala pa ni Slovenija, ampak Avstrija. Ne. Avstrija je določila kvoto. Ne. Toliko prošen sprejmemo in nič več. Tako je se je vnela polemika v Evropi. No, zdaj imamo tudi merodajno mnenje pravne službe, ki je, vemo iz lastnih izkušenj, rekel, zelo natančna in rigorozna. Sveta Evropske unije, ki pravi, da je to možno. Država lahko omeji glede na možnosti, ki jih pač ima. Tako da v zvezi s tem pravnih dilem ni, gre samo za politično voljo. Ne. Zdaj, če bo stranka Mira Cerarja organizirala javne tribune zgolj o tem, kako sprejeti čim več migrantov, ne, kar se je zgodilo pred kratkim v Cankarjevem domu in kako pomagati tujcem, ne, bo popolnoma zanemarjala eksodus, ki se dogaja iz Slovenije in beg možganov, beg mladih, izobraženih ljudi, v katere je družba ne nazadnje tudi veliko investirala in bo to celo spodbujala za svojimi ukrepi. Toliko časa, ne, se veliko ljudi spraševalo, če nimo slučajno na oblasti stranko, ki bi se morala imenovati stranka migrantskega centra, ne, stranka modernega centra. Zdaj, kar se tiče nacionalne garde, je to ime za prostovoljno rezervo. Organizacija prostovoljne rezerve v slovenski zakonodaji že obstaja, ne, zakon o obrambi oziroma vojaške dolžnosti to možnost dopušča. Res pa je, da so levičarske vlade, ne, še posebej z izgovorom, ne, gospodarske krize, to strukturo, to prostovoljno rezervo v bistvu popolnoma onemogočile. Tako da Slovenija danes, čeprav zakonske možnosti obstajajo, nima omembe vrednih rezervnih sil, celo teh nekaj sto, ki so jih poklicali za varovanje južne meje, od teh nekaj sto se jih je javilo polovica. Ne, se pravi, koncept je treba prenoviti, postaviti na trdne noge in zato ta predlog o nacionalni gardi, za uresničevanje katerega ni potrebno spreminjati neustavenje zakonov, vse možnosti obstajajo, samo izvesti je to treba. Ne. Zakaj mislite, da je tak strah ob tovrstnih pobudah SDS-a v teh levih krogih? Ne gre za strah, oziroma gre tudi za strah. Ne. Imate po svoje prav. Ne. Zdaj, ta strah pred slovensko vojsko, ne, ta fobija pred slovensko vojsko, je stara toliko kot zametki slovenske države. Od samega začetka so
levičari pa ekstremni levičari slovenske vojske nasprotovali. Ne. Žal, celo nekateri, ki so bili del vrhovnega poveljstva slovenskih obrambnih sil, z veliko muko smo to proti njihovi volji in kljub njihovemu veranju uspeli spostaviti in kadar imajo možnost, naredijo vse, da slovensko vojsko čim bolj zatrejo, znižajo njeno bojno pripravljenost in jo na nek način spremenijo v neke rekel, ritualne oddelke. Ne. In samo dejstvo, da je to vseeno struktura, ki je nastala ne, kot nova institucija nove slovenske države in da ima v sebi kljub vsemu še neke odpornosti. Ne. Samo temu dejstvu se imamo zahvaliti, da slovenska vojska v nekem jedru še vedno za silo obstaja. Ne. Ampak v celoti pa slovenski varnostni in obrambni sistem ni kos izzivom, ki so pred njim. Ni treba brati poročil NATO, da se tega zaveste. Samo številke pogledate pa dejstvo, da vlada praktično v proračunu za migrante na leto ne, predvideva skoraj toliko sredstev kot za slovensko vojsko. Ne. Smo edina država na svetu, kjer je takšna primerjava možna. Glede na situacijo v državi, lahko še letos pričakujemo predčasne volitve? No, predčasne volitve se lahko v Sloveniji zgodijo samo iz dveh razlogov. Ne. Eden je totalni kolaps sistema, ne, kar je opcija, ki je od ne vem, lanske jeseni naprej tudi možna, ne. Ni pa najbrž najbolj verjetna. Drugi razlog je pa to, da tisti, ki je to vlado postal, ne, sprejme odločitev, da je bo porušil. Ne. To se je doslej že dvakrat zgodilo. Sami so rušili vlado Boruta Pahorja, sami so rušili vlado Alenke Bratušek. Ne. Tako da z vlado Mira Cerarja se lahko zelo hitro zgodi nekaj podobnega. Leta 2014 recimo smo imeli 25. maja volitve v Evropski parlament. Takrat ni še nihče govoril o predčasnih volitvah, ko sem jih jaz omenil, so me razglašali za ne, wishful thinking, se pravi, ne, nekaj si človek želi, ne, pa o tem govori. No, ampak predčasne volitve so bile ne, dobra dva meseca kasneje, ne, oziroma še prej, ne, 14. julija. Tako da tisti, ki ima nadzor nad slovensko družbo ali pa večinski nadzor nad slovensko družbo, si to lahko zorganizira in ta možnost obstaja. Ne. In če danes zatrjuje, da tega ne bo, bolj zatrjujejo, ne, bolj se pripravljajo na to, da zadevo ponovno vzpostavijo. Ne. Čim bo izbran in promoviran tako imenovani nov obraz, se bodo te priprave začele. Ne. Z Mirom Cerarjem pa na predčasne volitve ne bodo šli. Če obstaja že možnost za predčasne volitve, pa obstaja dejanska možnost za zmago desnice na volitvah. Namreč v zadnjih 25 letih, če smo čisto iskreni, ni nikoli desnica popolnoma vlada oziroma vladala tako, kot recimo sedaj vlada levica z Mirom Cerarjem. No sej, v Sloveniji doslej še nikoli nismo imeli volitev, ki bi bile BP, se pravi brez pripomp. Ne. Pa če vzame tiste prve, ne, kjer se je lani, ko je bila 25. obletnica, govorilo o prvih svobodnih in poštenih volitvah, rekel, nič od tega ne velja v celoti ne, za tiste prve volitve. To je en od osnovnih kriterijev za to, da so volitve poštene in svobodne. Ne. Je splošna volilna pravica. Na tistih prvih volitvah Slovenci nismo imeli splošne volilne pravice za izvolitev celega parlamenta oziroma skupščine. Ne. Na podlagi splošne volilne pravice smo volili samo dva zbora. Zbor združenega dela se je povolil samo v podjetjih oziroma organizacijah združenega dela, ker je imela samo partija svoje ljudi in zaradi tega so dobili tam 80-odstotno večino. Če bi volili na podlagi splošne volilne pravice celotno prvo večstrankarsko skupščino, potem bi imel tandemos ustavno večino in bila danes Slovenija drugačna. Ne. Se pravi, zaradi tiste anomalije, zaradi tiste poškodbe demokracije na samem začetku se je tudi kasneje vedno na vsakih volitvah zgodilo kaj, kar je vrglo senco na legitimnost. Recimo pred naslednjim volitvami leta 1992 so ustrelili Ivana Krambergerja in zaradi tega v okrajih, ker je on dobil veliko glasov,
je volilna udeležba padla, ne, na vseh naslednjih volitvah pravzaprav. Potem se je zgodila Depala vas, razno razne afere, ne, do Patrije, ki je vplivala na, na troje volitev zaporedoma. Tako da, če je Slovenija imela, če Slovenija doživela to srečo, no, da bi pritisk teh omrežij enkrat popustil in imeli normalne volitve, potem bi dobili tudi normalen rezultat. Ne. Delati pa se, kot da ni nič narobe, kot da je zgolj ena ali pa druga stranka naredila neko taktično napako, da je imela mogoče nepravega predsednika ali pa malo slabe plakate, pa da je zato situacija takšna. To je pa zelo površno in naivno. In mene vsaki znova preseneča, ko ljudje, ki se podpisujejo z doktoratom, padajo na takšne trike. Ne. In jemljajo situacijo, kot da je vse normalno, kot da ni tukaj medijskega monopola, kot da ni političnega monopola v sodstvu, kot da ni političnega monopola v bankah oziroma v financah in kot da to nima nobene veze z volitvami. Ne. In se zgolj iščejo razloge za takšen ali pa drugačen rezultat nekih taktičnih prijemih na površini, ki so sekundarnega pomena. Ravno to se mi zdi ključni problem. Tudi če bi desnica zmagala, kako bi se soočala s vsemi temi družbenimi podsistemi, sindikati, mediji, sodstvo in tako naprej, ki so pravzaprav v skoraj absolutni oblasti levice. Ne, obstaja zelo preprost lakmus, s katerim lahko preverite, ali nekdo, ki se ima, ne vem, za demokrata ali pa če hoče za desničarja, ne, kot ste rekli, ali pa za nekoga, ki rekel, ne pristaja na to paradigmo prevari novih obrazov. Če misli iskreno, vprašajte ga, kaj misli o lustraciji. Kaj vi mislite, na Hrvaškem sedaj se pojavlja ta ideja kot nekaj realnega? Je tudi to opcija, ki je še realna v Sloveniji? Ne samo, da je realna, je nujno potrebna. Ne. Pa če treba izvajati zakonodajo o lustraciji, ki velja, recimo zakon o sodniški službi določa, da sodniki, ki so v totalitarnem režimu kršili človekove pravice, ne morejo opravljati trajnega mandata v sodniški službi. Ta zakon se ne spoštuje. Ne. Nobenega se ni ilustriralo, čeprav jih je še posebej na višjih pa na vrhovnem sodišču polno teh, ki so kršili človekove pravice, za katere se ve, ker so sodbe napisane njihove, so njihovi podpisi gor, ne, pa so protizakonito na tem položaju. In drugič, potrebno bi bilo sprejeti zakonodajo za ostala področja, recimo za tajne službe in za te vrhovne položaje v administraciji, da pa tisti, ki so bili sodelavci tajne politične policije, ki jo je Slovensko vrhovno sodišče v enem od prejšnjih mandatov razglasilo za zločinsko organizacijo, da ti ljudje danes ne morejo biti predavatelji ali pa voditelji demokracije. Ne. Dokler tega ne bo, se Slovenija ne bo izkopala iz te nenormalnosti. Ne. Danes zelo težko naletite na človeka, ki se ga promovira, pa ni bil sodelavc sodbe. Nazadnje smo videli profesorja z pravne fakultete, ki je nastopil proti temu posvetovalnemu referendumu. Ne. Ljudje ga poznajo kot profesor, ampak človek je bil funkcionar službe državne varnosti v Mariboru. Ne. Ali pa, ne vem, gledali smo dokumentarc nedolgo nazaj nacionalni televiziji o nekem psihologu, ne, ki je pred kratkim umrl, vse oh in sploh, ampak če pogledaš na Udbonet, ne, človek bi sodelal od sudbe in to ne v času, takoj po vojni, ko so lahko vsadzga prisili k sodelovanju in mu grozili smrtjo, ampak v časih, ko ga najbolj ne bi ubil, če bi to zavrnil. Ne. Tako da Slovenija je danes v stanju, ko ne samo, da ni izvedla lustracije, ampak ko je to, kar bi se moralo lustrirati, v bistvu dodana vrednost, ne, nekaj, kar omogoča promocijo v družbi. Se pravi, to, da je bil nekdo del udbovskega omrežja, mu omogoča, da je danes nekje v nadzornih svetih javnih podjetij, rektor univerze, dekan fakultete, kandidat na predsedniških volitvah, minister v vladi, šef tajne službe, ambasador, ne, v času levih administracij zelo težko najdete med kandidati, razen če gre za ekstremno mlade ljudi, pa je teh zelo malo, za ambasadorska mesta v tujini človeka, ki ni bil sodelavc politične policije oziroma tajne službe.
To je kriterij za to, da nekdo sploh pride v izbor. Ne glede na situacijo v državi, pa se zdi, da vsaj ankete vaše stranke v zadnjem času precej dobro kažejo. Verjamete v te ankete, ki jih objavljajo sedaj mediji? No, jaz se že dolgo držim na čela, da je največja napaka v politiki, če se ravnaš po anketah. Ne? Čeprav nekateri ravnanje po oziroma obračanje po vetru, z obračanjem po vetru nadomešča svoj program, ne? In koncept. Recimo, pokojni gospod Drnovšek je bil znan po tem, da je govoril, da ne potrebuješ koncepta, da je treba samo malo izmeriti javno mnenje, pa se obračati v to smer. Ne? Zdaj, če ni zdaj nekega omrežja, ti tudi to nič ne pomaga. Ne? V primeru gospoda Drnovška je to vedno obstajalo. Ne? Drugače pa slovenskim anketam ne zaupaj, še vsaj ne takrat, kadar ti kažejo dobro. Ne? Sej imamo polno izkušenj, na podlagi katerih je treba ob takšnih in drugačnih anketah, recimo v delu zgolj zamahen z roko. Ne? Tam s tem operirajo ljudje, ki skušajo naprej uganiti željo svojega gospodarja. Ne? Recimo, vidijo, da je na neki sliki gospa Fajonova skupaj z gospodom Kučanom, ne? In na naslednji njihovi anketi že močno skoči na lestvici priljubljenosti. Tako. Ne, da bi jim najbrž to kdo naročil, ne? Skušajo naprej to uganiti. So stvari, rekel, naravno komične. Če še naprej ostanemo pri vaši stranki, v zadnjem času je stopilo kar nekaj članov, med njimi tudi gospa Vera Ban. Kaj se dogaja v ozadju? Jaz sem to stranko prevzel leta 1993, takrat je bilo v stranki na seznamu nekaj 100 ljudi, bila je popolnoma na tleh, potem ko je za las prišla v državni zbor na tistih drugih volitvah. Celo člani vodstva niso plačevali članarine, skratka je bila situacija v popolnem rasulu. Čez eno leto je imela stranka več kot 10.000 članov, postala je množična stranka. In od takrat, ko smo množična stranka, najbolj vsak teden kdo izstopi, nekaj 10 pristopi. Glede na leta, v katerih obstajamo in kolikor obstajamo in na število članov. Ne? Danes, ne vem, težko najdete človeka, ki bi znal našteti 10 ljudi, ki so izstopili. Ne? Za te, ki so bolj znani in ki so stranko zapustili, pač so pri vsakem specifični razlogi. Ne? Bom rekel, od kariernih do ideoloških ali pa političnih, ne? Ker so pač ugotovili, da se ne strinjajo z programom stranke, čeprav so prej to isto zagovarjali, pa do zdravstvenih in ostalih razlogov. Ne? Zdaj, kar se gospe Vere Ban tiče, odkar sem jaz v stranki, o njej nikoli nihče ni rekel žal besede. Ne o njej, ne njej, ne? Saj da bi jaz slišal in ne tako ostane. Izstopil pa je tudi Blaž Vodopivec, ki ustanavlja svojo novo liberalno stranko, kot je pisalo neke vrste novo državljansko listo brez Gregorja Viranta. Je bil to odziv na vaš poziv, da ne more samo SDS krvaveti za to državo, ampak naj se še drugi zbudijo? No, če je bil to odziv, potem bom rekel hvala Bogu, ne? Da ljudje razmišljajo tudi o tem, da kaj bi oni lahko naredili, ne pa samo o tem, kaj bi lahko SDS naredili ali pa kak posameznik. Ne? Zdaj, ključen problem v Sloveniji, poleg vseh naštetih razlogov, o katerih sem prej govorila, zato da je stanje takšno, kot je ravno participacija. Ne? Če začnemo pri udeležbi na volitvah, na zadnjih volitvah, pol ljudi ni volilo. Ne? Pol volilnih upravičencev ni volilo. Če bi bila udeležba na zadnjih volitvah več ali manj povprečna, recimo, ne? Takšna, kot je bila v povprečju v prejšnjih letih, nekaterih strank, ki so danes v parlamentu, najbolj ne bilo v parlamentu in tudi politična slika bila drugačna. Ne? Tako da ljudje v Sloveniji, predvsem zaradi tega, bom rekel, propagandnega udara, se ne zavedajo, da njihov glas, ali pa večinoma, ne, v veliki meri se ne zavedajo, ali pa polovično se ne zavedajo, da lahko njihov glas kaj spremeni. Ne. In tukaj ne, velja ta
stara teza, mislim, da je izrekel Thomas Jefferson, ne, kako naj demokracija deluje, če ljudje niso informirani. Ne. Ljudje mora biti informirani, volivec mora biti informiran za to, da se zna odločati. Ne. Če je tukaj neka groba propaganda o različnih temah, potem seveda to vpliva na volilno udeležbo in seveda, ne, zdaj, kar je druga stvar, vpliva na to, da se ljudje ne odločajo za participacijo pri urejanju javnih zadev, ne, kar politika je. Da se bojijo, da bežijo od tega, ne, da se bojijo posledic. Zato je nenazadnje treba veliko poguma. Ne. Zdaj, v Sloveniji lahko deluješ v politiki, če si v tem Kučanovem klanu, ne, in si zaščiten in te ne bodo preganjali. Ne. Ali pa moraš biti zelo pogumen. Ne. Tako da v Slovenski demokratski stranki je zaenkrat koncentrirana ta sila ljudi, ki so pripravljeni nekaj tvega, da se stvari spremenijo. Ampak to, kot sem že večkrat rekel, ni dovolj. Ne. Tudi druge morajo te moči nastati in se organizirati. In mi nikoli nismo trdili, da že Slovenska demokratska stranka pokriva cel demokratični politični prostor. Ne. Vedno smo bili pripravljeni sodelovati z komorkoli in smo vedno sodelovali s tistimi, ki so bili to pripravljeni. Torej, več bo resnih iniciativ, ko se bodo ljudje lotili nekega političnega podjetja, ustanovitve liste stranke za to, da nekaj spremenijo na bolje. Ne, bo upanje za to, da bo Slovenija dejansko boljša in da bo naša prihodnost boljša, zraslo. Ne. Tako da vse te iniciative pozdravljam. Doslej so glavno nastajale na tako imenovanem levem političnem spektru. Ne, hvala Bogu se zdaj prebuja tudi drugod. Ja, poleg Blaža Vodopivca sicer nove stranke napoveduje tudi nekdani mariborski župan Franc Kangler. Najbolj prepoznavno ime v tem novem strankarskem kontekstu pa je zagotovo Aleš Primc. Je več strank na desnici recept za zmago desnice ali pa samo za drobitev glasov? Imamo zelo izkrivljen, slab proporcionalni volilni sistem, ki je po zaslugi Franca Zagožna zapisan celo v slovensko ustavo. Ne. Tukaj gre za veliko zmago Mirna Potrča, Cirila Ribičiča in Milana Kučana. In ta volilni sistem predpostavlja razdrobljen politični spekter. In jim omogoča, da s tem, ko obvladujejo neko malo stranko, ki recimo, ne, ki je jeziček na tehnici, drži v šahu to ali drugo vlado. Ne. Oba primera smo že videli, ne, ko so držali v šahu našo vlado ali pa njihovo lastno vlado. Tako da, glede na to, da ustavne večine za spremembo volilnega sistema ni, nekega vdora razuma v slovenski politični prostor, tudi če ni bilo, ne, da bi se dalo preko teh ločnic doseči dogovor o njegovi spremembi. In zgolj ta nizek prag za vstop parlament tudi ne preprečuje strank z eno točko programa, ne, kot je recimo Desus, da bi vedno tako ali drugače, no, vplivali na politično igro. Torej se je vsaj kratkoročno treba temu sistemu prilagoditi. Ne. Se pravi, vsaka iniciativa, ki lahko pride v parlament, ima v prostoru, ker polovica volivcev sploh ni sodelovala na volitvah, vse možnosti za uspeh, samo kredibilna mora biti. Ne. Ljudje morajo v teh iniciativah prepoznati to, da resno mislijo, da to, kar govorijo, tudi mislijo narediti, da ne gre zgolj za neko frazo, kot bi recimo poslušali Hillary Clinton na televiziji. Gospod Janez Janša, želimo vam še naprej uspešno delo v slovenski politiki in hvala, da ste se odzvali za pogovor. Hvala vam za iniciativo. Prihodnji ponedeljek smo za našega gosta povabili predsednika vlade, gospoda Mira Cerarja. Če imate kakršnokoli vprašanje za predsednika vlade, nam ga lahko pošljete na elektronski naslov info@nova24tv.si. Pa srečno!